Evo, pred vami je nov vlog, ki sem ga zmontiral z zelo mešanimi občutki. Gledali boste moje najboljše dosežke v letošnji sezoni in hkrati boste gledali moje zadnje dosežke v letošnji sezoni. Žal je usoda za to poskrbela, vi pa pogledajte, kaj se je dogajalo na mojem zadnjem dirkaškem vikendu v tej sezoni. Ni spanja na lovorikah, prav je bilo drugo mesto, ampak gremo naprej. Prvi del sezone s ciljem Argonavtski maraton državno prvenstvo. Cilj je bil odkrito pač naslov, zdaj razpletlo se je tako, da je to drugo mesto, državni podprvak v kategoriji, precej dobra stvar. Zdaj drugi del sezone pridejo vzponi na vrsto, eno tako obdobje vzponov, tako da danes že aktivacija vzpon na Kal. Gremo akcija naprej, še bo priložnosti in gremo naprej. Aktivacija, jutri pa vzpon na Kal. In čakal me je ogromno hrane, saj je bil pred mano pravi dirkaški vikend. Vzpon na Kal, vzpon na Geost, dan med njima pa Laser Experience Day vožnja v Sežani. Ker je poletje in sonce močno, sem se na dan dirke kot vedno namazal tudi sončno kremo. Tole uporabljam že od prejšnje sezone, saj me ne pečejo oči ter je posebej prilagojeno za športnike in znojenje. Skupaj z Anžetom Hočevarjem sva potem prispela na prizorišče in šla prevzeti štartno številko. Ena posebnost le je bila, da je bila vsaka vrečka prav poimensko označena. Potem pa klasične priprave in aktivacija z elastikami in ogrevanje na kolesu, kjer sva z Anžetom preverila začetne kilometre klanca in predvsem me je zanimal vmesni izpust, o katerem so vsi govorili, da me ne bi kaj presenetilo sredi dirke. Bil je čas za še en gel pred dirko in počasi spust nazaj proti štartu. Na spustu pa sem začutil, da bo potrebno še na WC. In ja, prvič se mi je zgodil, da je kombinacija sode in vročine poskrbela za to, da sem končal na stranišču 5 minut pred dirko. Prava mala drama je bila na srečo razrešena in na štartu sem se počutil ok. Takoj, ko pa smo začeli, je problem izginil. Vzpon na Kal je dolg okoli 8,3 km in ima 670 višinskih metrov. Strm začetek, kratek spust ter na to ne tako ostro kot na začetku, a še vedno dovolj težko. 5, 4, 3, 2, 1, gremo! Je pa nastal nov problem po štartu. Namreč nisem ji uspelo vpet in sem to počel par 100 metrov po začetni strmini. Ko mi je končno uspelo, sta bila od spredaj že Jaka Jošt in Patrik Mikac, ki sta imela brutalen tempo. K njima je priključil na to še Mitja Dovnik, sam sem pa vztrajal na razdalji v svojem ritmu. Sledil je približno 6 minut dolg del, kjer smo se postavili vsak zase, Jaka pa se je odpeljal naprej. Ko je Mitja na to naredil nekaj metrov razlike, sem pa začel lov za Patrikom. Ker nekaj časa sva bila takole na podobni razdalji, vsak v svojem tempu.
Nato je mimo prišel še Anže in poskusil sem mu malce poslediti, da bi prišla bliže k Patriku. Žal tega ritma nisem uspel držati in Anže se je preselil naprej, potem pa sta se oba oddaljila, saj je sledil vmesni malce položnejši del in nato kratek spust. Po spustu sem nadaljeval v svojem ritmu in kaj kmalu zagledal, da je pred mano ostal Patrik sam in začela se je misija, kako ga uloviti. Ker nekaj časa je minil, a vztrajnost se je poplačala in počasi sem uspel priključiti. Najprej nisem vedel, bi samo priključil, pol pa sem se odločil zapeljati mimo Patrika. Tako sva potem nadaljevala vse do zadnjih metrov. Na vmesnih položnih delih namenoma nisem potegnil na polno, vsakič, ko se je pa cesta postavila navzgor, sem poskušal malce dodajati, a Patrik se ni dal zmesti. Pad pozicija se je nadaljevala in vmes sva zapeljala tudi skozi tale neosvetljen tunel na poti do vrha. Kmalu za njim so ljudje začeli vzklikati še čisto malo in dodal sem malce moči. Vseeno ni bilo dovolj in s Patrikom sva pred navijače in zaključne metre prišla skupaj. Hitro se je postavil vzporedno in na zadnjem ovinku močno pospešil, kar je bilo zame preveč in nisem mogel slediti.
Tako da sem prišel na vrh 5. skupno ter 2. v kategoriji z zelo dobrim časom za prvi vzpon na Kal, 26 minut in 35 sekund. Povprečna moč je znašala 371 vatov, normalizirana moč pa 378 vatov, kar je nekje okoli 5,3 vata na kilo. Res dobra vožnja, izjemna borba ter potrditev prave poti in forme. Sami moji najboljši časi v moči od 5-minutne moči do 10-minutne, 15-minutne in 20-minutne. Vzel sem hrano in pijačo ter se pridružil kolegom ob sproščenem čakanju na podelitev. Tretje mesto je osvojil Četina Nejc, ŠD Bambi. Drugo mesto Korošec Robert, Team BTS Company in zmagovalec Mikac Patrik iz Tuštima. Mislim pa, da se boste lahko v prihodnjih dneh gledali na YouTubeu vožnjo zmagovalca in tretjeuvrščenega iz dirk na svojih YouTube kanalih. Uspešen dan zame in tudi za ekipo Team BTS Company. Generalna zmaga in 3 stopničke. Sledil je spust v dolino do avta in odhod proti domu, kjer pa se je loading samo še nadaljeval. Naprej za naslednje izzive v naslednjih dneh. Evo, glih, kar sem prišel v Sežano, včeraj je bil vzpon na Kal, jutri je vzpon na Geos. Danes ni klasične aktivacije, zato ker sem v Sežani danes na enem dogodku Laser Experience Day, kjer bomo malo pogledali čelade od laserja in eno predstavitev bom naredil kot laser ambasador, zakaj nosim laser čelado in tako naprej. Pa bomo naredili še eno vožnjo, ta krajšo. Tako da malo poseben dan pred dirko, med 2 dirkoma. Na Krasu je vroče, ampak nimaš kaj. Akcija. Ja, na Krasu je vedno lepo odpeljati kakšno traso in tako je bilo tudi tokrat. Na poti nazaj sem dodajal energijo z bomboni, doma pa z večerjo in po počitku zjutraj zajtrk pred novo dirko vzponom na Geos. Tokrat sem se odločil, da grem na dirko s kolesom in pridružil se mi je Anže in kasneje tudi Eva. Prispeli smo v Litijo, namestili štartne številke, sam sem pa tudi odložil tale zuatu na hrbtnik, da so ga organizatorji odpeljali na vrh. Še nekaj ogrevanja in že smo bili v štartnem boksu. Še en vroč dan, še ena dirka. Malce zmede na začetku in smo morali štartati še enkrat. Vzpon na Geos je skupno dolg okoli 12 km, a je prvi del zaprta vožnja. Približno na polovici se odpre dirka in sam vzpon je dolg okoli 5 km in ima 320 višinskih metrov. Kratek, a zato še toliko bolj napolnjen. Tukaj pa imam žal prvo slabo novico. Kamera se je od vročine očitno pregrela in posnetek se je izklopil točno v trenutku, ko se je dirka začela. Zato naj vam pokažemo vsaj par slik in posnetkov dobrih ljudi ob trasi. Tako je podobno kot na Kal napadel Jaka Jošt in se odpeljal, sledil mu je Anže Hočevar v svojem ritmu, nato pa Mitja Dovnik, Patrik Mikac in jaz. Po skoku Mitje se je z njim odpeljal naprej tudi Patrik, sam sem pa ostal zadaj in pridružil se mi je Marko Plank. Tako smo potem peljali tudi do vrha z okoli 10-sekundnimi razmaki. Tik pred ciljem je skočil še Marko, a nisem pokrival. Tokrat sem končal na 6. mestu skupno ter 2. v kategoriji. In to kljub temu, da sem še dodatno izboljšal najboljše čase iz Kala. Sproščeno vzdušje po cilju se je nadaljevalo tudi v Litiji, ko smo se vrnili nazaj. Ne, to bo zdaj sumljivo, da... Prosim, ne zmagam. Evo, če ne zmagam, dobim postrežbo. Kmalu pa tudi podelitev. Prvo mesto Nejc Četina, 3. mesto Bambi, 2. mesto Robert Korošec, njegov čas 16:38, čas Nejca Četine 18:02, čas Roberta Korošca, ki sedaj stopa na stopničko 2, 16:38, Team BTS Company. In kličemo prvega, 16:21, njegov čas, Tuštim, Patrik Mikac. Bravo v dresu Tuštima. To so torej
najboljši trije, Nec, Robert in Nikac Patrik. Pa pazi glavo. Bravo! Za tole se splača potruditi na Geos. Master Beso, radi fantje malo potegnejo, ne? Tudi naš... Po podelitvi smo se nabrali in se napotili s kolesi nazaj proti domu. In tukaj se je potem dan začel spreminjati v katastrofo. Na poti nazaj sem namreč padel in se zelo močno udaril po celi desni strani. Toliko, da je bilo smiselno vse skupaj preveriti na urgenci. Po slikanju pa šok. Zlomljen komolec in zlomljen kolk. Komolec se je izognil operaciji, kar pa ni veljalo za kolk, in pod nujno sem moral takoj na operacijsko mizo. Ostal sem v bolnici in bil operiran v roku 1 ure. Kar se oskrbe in tretmaja tiče, lahko izrečem same pohvale bolnišnici na Jesenicah. Operacija je bila uspešna in naslednji dan so me moji prišli obiskat. Zdaj je tako, da greš na noge že naslednji dan in fizioterapeutka me je že pred obiski naučila, kako uporabljati bergle. Ker pa je zlomljen tudi komolec, moram uporabljati podpazdušne. Podružili smo se, a moral sem ostati še en dan. Naslednji dan pa sem po viziti dobil dovoljenje, da gremo v domačo oskrbo. Moji so me pobrali in napotili smo se domov. No, vmes še na sladoled, da smo se pocrklali po napornem vikendu. Ob prihodu domov pa priznam, da so se iz mene izlila vsa čustva. Po izjemnem dirkaškem vikendu je sledila kruta streznitev in šok v obliki poškodbe in operacije. Zdaj bom kar za nekaj časa oddaljen od svojega najljubšega početja in čaka me rehabilitacija. Ni toliko problem bolečina ali pa želja po vrnitvi, predvsem se je težko psihično sprijazniti, da se je to zgodilo tebi in na tak brezvezen način. Zato je pomembno, da o tem govorimo in se ne predamo malodušju. Hvala res vsem za podporo, vsem, ki ste me obiskali ali pa samo napisali spodbudne besede. Ogromno pomeni. Vztrajal bom naprej in vrnil se bom močnejši, verjamem v to. Vi pa ne pozabite na kolesarjenje, ne pozabite na gibanje, glejte videe, delite jih naprej, komentirajte, da bo skupnost zrasla in bomo lahko še naprej sanjali naše kolesarske sanje. Hvala in ne pozabite, se gledamo.